Lepo pozdravljeni, otroci. Lepo pozdravljeni, otroci. Ker je še vedno čas obdarovanj, vas bova z Dadijem spet obdarila z eno prijetno zgodbo. A si prepričana, da je prijetna? Ja, mogoče imaš pa prav, Dadi, mogoče pa res ni glih prav prijetna ta zgodbica, ampak jo bova vseeno prebrala, ker si je Luka zaželel to zgodbico. A prav? Seveda, a jo bova skupaj? Ja, Dadi, veš kaj? Kaj pa, če bi jo prebral kar ti? Super, seveda, z veseljem. Volk in 7 kozličkov. Dragi otroci, po hrano moram, je koza rekla svojim 7 kozličkom. Pazite se hudobnega volka, ne odpirajte mu vrat. Kozlički so obljubili, da jo bodo ubogali. Kmalu pa je na vrata potrkal volk. Odprite, je glasno rekel. Mamica je prišla. Kozlički so videli njegovo črno šapo in mu odgovorili. Ti že nisi naša mamica, ona nima črnih šap. In volk je odšel k peku, ki mu je na debelo pomokal šapo. Ko so kozlički zagledali belo šapo, so odprli vrata. Na smrt so se prestrašili, ko je v hišo skočil volk. Hitro so zbežali v skrivališča, toda volk jih je vse našel in požrl z dlako vred. Le najmlajšega kozlička ni našel. Ko se je mama koza vrnila domov in zagledala na strežaj odprta vrata, je od groze skoraj obstalo srce. Začela je klicati svoje kozličke, toda oglasil se je le najmlajši. V uri sem. Razložil ji je, kaj se je zgodilo, in koza je začela neutolažljivo jokati. Koza je jokaje stekla iz hiše, kozliček pa za njo. Pod drevesom v gozdu sta zagledala spečega volka. Koza je vzela škarje in z njim volku prerezala trebuh. Ko je iz njega poskakalo vseh 6 kozličkov, so volkov trebuh napolnili s kamenjem in ga zašili. Volk se je kmalu prebudil in odšel k vodnjaku. Nagnil se je čez rob, da bi se odžejal. Toda težko kamenje ga je potegnilo v vodnjak, v katerem je utonil. Koza in kozlički so radostno plesali okrog vodnjaka in prepevali. Volka ni več, hudobnega volka ni več. A veš kaj? Ta zgodbica je pa prava grozljivka. Ja, Dadi, res je malo grozna zgodba, ampak saj je srečen konec na koncu, kaj ne? Ne vem, če bi mojemu prijatelju Sladkosnedu bila ta zgodba všeč. A veš, on je takšen zelo prijazen volk. Ja, vem, sem ga spoznala. A veš, ni dobro soditi ljudi, preden jih spoznaš, če slučajno ne izgledajo ravno tako, kot si mi želimo, kaj ne? Ja, to je pa res. Nasvidenje, otroci, se vidimo naslednjič. Nasvidenje.